Nadaljujemo s prekinjeno sejo in prehajamo na odločanje o naslednjem sklepu. Za ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo se imenuje Zdravko Počivalšek. Glasujemo. Navzočih je 67 poslancev, za je glasovalo 53, 14 je proti. Ugotavljam, da je gospod Zdravko Počivalšek imenovan za ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo. Čestitam k imenovanju in mu želim uspešno upravljanje dolžnosti. Prisegam, da bom spoštoval ustavni red, da bom ravnal po svoji vesti in vsem svojimi močmi deloval za blaginjo Slovenije. Hvala lepa za prisego. Izvolite. Spregovoriti pred državnim zborom, izvolite. Spoštovane in spoštovani, vsem skupaj se zahvaljujem za veliko podporo, ki ste mi jo dali. Zavezujem se, da bom po svojih najboljših močeh naredil vse, kar je v moji moči, za to, da bomo napredovali na področju, ki ga bom vodil. Hvala. Ministru se zahvaljujem za besede. S tem zaključujem to točko dnevnega reda.